Prisrčen pozdrav vsem predstavnikom medijev. Jaz bi rada najprej izrekla zahvalo in pohvalo ministru za Slovence po svetu in v zamejstvu, doktorju Boštjanu Žekšu, ne samo zaradi današnjega srečanja, ampak predvsem zaradi zavzetosti, strokovnosti, ki jo stalno izkazuje pri opravljanju tega svojega dela. V teh letih je dejansko dokazal, da je bila izbira sedanje slovenske vlade za ustanovitev posebnega ministrstva tudi za Slovence po svetu in manjšine zelo pozitivna in da daje tudi pozitivne rezultate. Danes sva z ministrom na kratko analizirala trenutno situacijo Slovencev v Italiji, odprte probleme, s katerimi se ta manjšina sooča. Izpostavila pa sva tudi pozitivne premike v odnosu do manjšine in pozitivne premike predvsem v vzdušju, ki je ta čas vlada v deželi Furlani, Julijski krajini oziroma v Italiji. K temu so brez dvoma pripomogli nekateri pomembni dogodki prejšnjega leta. V mislih imam prisotnost treh predsednikov v Trstu na koncertu prijateljstva. V mislih imam postavitev na oder tržaškega gledališča Verdi Pahorjeve nekropole v slovenskem jeziku in ne nazadnje imam v mislih obisk slovenskega predsednika Danila Türka prihodnji teden v Rimu. Vsi ti dogodki kažejo, da se stvari premikajo na boljše, da je vzdušje pač tako, da smo lahko z njim zadovoljni. Glede manjšine same, mislim, in izpostavili smo nekatera vprašanja, recimo dotaknili smo se vprašanja šolstva, vprašanja izvajanja zaščitnega zakona in glede tega bi rada izpostavila, da ravno letos poteka desetletnica sprejetja zaščitnega zakona, pomembnega inštrumenta za ne samo za obstoj, ampak predvsem za razvoj manjšine in mislim, da bo to priložnost tudi za to, da manjšina malo bolj podrobno preuči tiste aspekte zakona, ki še niso uresničeni in da eventualno tudi izdela določene predloge, kako bi do tega prišlo. Izrazila sva zadovoljstvo nad dejstvom, da so finančna sredstva tudi ne samo za letošnje leto, ampak za triletje, ki ga imamo pred seboj, na višini, ki jih predvideva zaščitni zakon. To seveda daje manjšini tisto potrebno sigurnost, da lahko gleda z nekim optimizmom v lastno prihodnost, daje pa ji možnost tudi, da premisli no, tudi lastno organiziranost, lastno uspešnost in ne nazadnje lastno vlogo v prostoru, v katerem živi. Smatram namreč, da bi bilo umestno, če bi ravno glede tega manjšina sama v večji meri izpostavila in delala na tem, da to svojo vlogo v nekem širšem kontekstu še dodatno ovrednoti. No, to je nekaj izhodišč. Mislim, da bo gospod minister dodal še svoje. Ja. Hvala lepa. Jaz bom morda z drugimi besedami isto povedal, kar ste vi že, gospa senatorka. To smo ugotovili, da klima
se spreminja, se spreminja na bolje, klima za Slovence v Italiji, stvari se dogajajo, finančen problem je vsaj za naslednjih par let rešen, tako da je v bistvu na potezi manjšina sama, da se morda bolje organizira, da pogledam, sedaj, ko so mirni časi, umirjeno v prihodnost, da skuša najti nove ideje in nove rešitve. Govorili smo o šolstvu, ki je pomembna stvar za slovensko manjšino v Italiji, ki se kljub nekaterim problemom, ki niso tako hudi, kot se pri nas prikazuje, razvija uspešno. Mene je navdušil podatek o tem, da se otroci iz popolnoma italijanske družin upisujejo v slovenske šole v velikem številu, delajo uspešno, končajo šolo z izjemnim uspehom, se upišejo na Univerzo v Ljubljani in eden od takih je član znamenite skupine slovenskih študentov, ki je dobila nagrado na MIT v Združenih državah Amerike. To je širjenje slovenstva, ne obramba slovenstva. Tako da, če smo pri šolah, bo pač treba kakšne nove metode vpeljati, ki bojo omogočale, da bojo italijanski otroci se še hitreje naučili slovensko, slovenski otroci pa ne bodo zaradi njih prikrajšani pri vrhunskem pouku slovenščine. Tako da, stvar je na nas tukaj in na nas v Italiji, kako bomo izrabljali te možnosti, ki se ponujajo in po drugi strani ustrajati tudi na tem, da se zakonske možnosti, ki obstajajo, res uporabljajo in še dopolnjujejo. Hvala lepa. Peroša, Sveta Kralova, zdaj ko pravite, da vam gre tako dobro, da se je odnos premaknil, da so naredili nekaj korak naprej, ste morda razmišljali, da bi v tem primeru iztisnili kak dodaten milijon od Italije, da bi bilo bolj sorazmerno s tem, kar Slovenija ponuja Italijanom v Sloveniji? Tudi o tem se lahko razmišlja, seveda. Ne samo v tej fazi bi jaz traje razmišljal o tem, kako koristno porabiti denar, ki ga obe dve državi dajeta sedaj. Pa bi potem, ko bi prišli do te misli, kako koristno porabiti denar, ob tem morda ugotovili, da ga ni dovolj, da ga potrebujemo več. To se mi zdi pa, v redu, to je tudi en pristop, da če vam en nekaj da, rečemo, da je še več, ampak jaz bi raje malo počakal. Sem ker čakaj že nekaj let, ne govorim tudi o mesu inflaciji, o povečanih stroških, recimo gledališče slovensko trstvo, mora delati zdaj nekako okrnjeno, varčujejo predvsem, da bi sploh lahko šli skozi, kar ni glih znak nekega napredka. Ne, jaz mislim, da situacija ni tako, morda vi poznate gledališče, se ste bili v pravnem odboru, situacija ni tako slaba kot vi. Ko so mi tajni škovedeli, ko so v Gratiskona pred premjero za spesno? Ja, ne, mislim, da vse ustanove, ne samo slovenske, ta čas v Italiji, morajo na nek način prilagajati svoje delovanje razmeram, ki so in ki niso ravno zelo rožnate. Upoštevati gre, da v Italiji v času krize žal se zmanjšujejo dotacije za kulturo, za izobraževanje in tako dalje. In v tem smislu je seveda tudi gledališče. Jaz mislim, da v tej fazi, glede na prispevke iz manjšinskih fondov, iz fondov krajevnih uprav in državnih fondov, je možno izpeljati zelo dostojno, zelo dostojen repertoar in mislim, da repertoar, ki ga ima
za to leto gledališče to odraža. Potrebno je, da z danimi fondi tudi sami, tako kot je povedal gospod minister, skušamo ne zmanjšati kakovost naše ponudbe, ampak racionalizirati v smislu boljšega koriščenja danih sredstev. Hvala. Jako se pravi, da dve vprašanje bi imel. Prvo za ministra. Gospod minister, mogoče veste, v količni meri bo predsedniku obisku ponedeljek, torej ki se vedo v Rimu in v Milanu, namenja tudi vprašanje manjšine. Drugo vprašanje za senatorko Blažina bi bilo, kakšna je možna pot, ali obstaja konkretna možna pot, da bi manjšina dejansko dobila pripravi v Rimu v svojem stalnega sogovornika in v kakšni obliki? Na prvo vprašanje lahko odgovorim, da bo namenjen seveda tudi temu, ta obisk tudi manjšini. Ampak tisto, kar se meni zdi bolj važno, je ta simboličen pomen. Ne? Tako kot drugi dogodki lansko leto, koncert, drugi obiski, ta simboličen pomen ima potem v naslednjem koraku svoj odraz na praktičnem nivoju. Jaz ne pričakujem, da bo predsednik Türk prišel nazaj iz Rima z dodatnim milijonom, kot je bilo rečeno. Ne? To ni njegova naloga. Njegova naloga je, da izboljšuje odnose, da opozarja na nepravilnosti in da pohvali tudi dobro dogajanje. Ja, glede tega bi rada še dodala samo to. Jaz mislim, da bi bilo zelo koristno in sem prepričana, da tako bo, da se na tem rimskem srečanju izpostavi pozitivno vlogo obeh manjšin prav pri krepitvi tega medsebojnega sodelovanja, se pravi slovenske manjšine v Italiji in na drugi strani italijanske manjšine v Sloveniji, se pravi vlogo dveh manjšin, ki v teh zadnjih letih tudi sodelujeta zelo konkretno in ne nazadnje pri evropskem projektu Jezik, ki predstavlja za obe manjšini neko dodano vrednost. Glede sogovornika manjšine pri rimski vladi, mislim, da potekajo zadnji dogovori med posameznimi ministrstvi v Rimu, kako oblikovati to omizje. Ne govorimo o enem sogovorniku, govorimo o nekem omizju, pri katerem bi bila aktivno prisotna manjšina. Manjšina sama se je glede svojega predstavništva dogovorila in iznesla svoj predlog. Pri tem omizju bo prisotna potem še dežela in seveda italijanska vlada preko posameznih ministrov, ki imajo določene pristojnosti pri izvajanju zakona, zaščitnega zakona. Jaz mislim, da bi lahko to v enem mesecu bilo narediti. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Če ne, se zahvaljujeva oba dva. Ja. Vam želiva lep dan. Še naprej.